Danes se srečujemo z dvema kolegama, ki delata na področju oglaševanja, tako da bo naš pogovor potekal bistveno bolj v eni luči praktičnega oziroma refleksije praktičnih izkušenj in ocene, recimo temu znanke, ki lahko etnologi, antropologi praktično uporabimo v določenih delih, na prvi pogled nikoli niso zgledali pretirano blizu sami stroki, na drugi strani pa seveda brez njih v tem svetu ne živimo in si tudi težko predstavljamo življenje. Skratka, z nama sta Goran Karim, tudi na moji levi strani, pa Matej Kodrič. Oba na tak ali drugačen način se ukvarjate s vizualno komunikacijo oziroma delate v oglaševanju. Goran je pred, ne ravno tako dolgo nazaj, ne, koliko je bilo te dve leti, tri leta? Ja, 20. A, 20 je že, tako še to gledam. Čas naprej diplomiral prav na temo oglaševanja in pa vizualnih komunikacij. Matej pa je to naredil že 10 let prej. Ne, se celo starega počutim. Tri se ne razkovali. Ampak bil si pa prvi, kolikor je meni znano, od naših kolegov in kolegic, ki so diplomirali z tem angažmajem oziroma zaposlitvijo prav v oglaševanju. Tudi ne vem točno, če si edini. Skratka, pri pogovoru bo, tako kot smo se zdaj že navadili, sodelovala Natalija. In, jaz bi preden Nataliji prepustim besedo, ker na kratko prosil naša gosta, da čisto nakratko samo poveste, kaj o tem, kako, kaj ste pomislili, ko ste dobila vabila? Kaj je potrebno povedati? Kaj sem jaz pomislil? V bistvu sem bil počaščen, ne, da ste se spomnil name. Ne. In tako, fajn se mi je zdelo. Ne. Tudi, sem povedal, tako je druga misel, kaj vam pa je zdaj povedal? Ne. Kaj vam pa je zdaj povedal? Ker, v bistvu, jaz sem res operativsko, kar je on rekel. Ne. Jaz delam stvari, ne, mislim, zbiram fonte, pa tako zelo intuitivno, ne, sem v tem procesu, ne, nekako, ne, skoraj na nek način nereflektirano, ne. In sem potem začel razmišljati pa samo to, da se nekaj se bo pa dalo povedati, ne, tudi te povezave etnologija pa znanje, ki smo ga pridobili v etnologiji, pa povezave z kreativo, ne. Jaz nisem toliko marketinga, bolj sem res sem kreativc, ne, ki dela stvari, ki dela znač nekaj, ne. In ne vem, upam, da bom znal kaj povedati, no. Upam, da bo vsaj 4, ne, ajde, prav dobro. A ja, da vidim. Ja, je, as, si, as, ja, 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 zdaj, da bom mogel kaj povedati, kar si ne želite slišati. To me najbolj zaskrbi, to je prva moja. Ampak načelno pa, znači, ja, fajn, etnologija v bistvu je teoretično bolj nekak povezana z vizualno komunikacijo ali pa z sklopno tržno komunikacijo, kot je dejansko ali pa kot jo izkoriščate, no, tako da, kar pa vem. Moja misel je bila pač, verjetno vas bo mogel pač malo prizemljevati, ampak ne vem, mogoče bo pa kaj inspirativnega v njej spadil. To je to. Ok, super. Je, mogoče še samo to, jaz sem tudi kreativc namreč. Obadva sem v kreativnih vodah in obadva sem priučena, no, tako da ne pričakujte od nas kakšnih znanosti v marketingu in tako naprej. Ja,
lahko vam povem, kako smo do džava prišli. Izvoli vprašanje. Jaz vam mogoče naprej zatrdim, da verjetno ne bote kako dolgo, da si predstavljala, da bo ono. Najprej bi mogoče Goran tebe prosila, vse te lahko tika. Lahko. V bistvu tvoja tema v diplomski nalogi se neposredno nanaša na današnjo temo pogovora. In če bi mogoče lahko na kratko opredelil ta problem v diplomski nalogi in mogoče do izhodišč, katerih si pač prišel skozi raziskavo. Ja, jaz sem takrat v diplomi sem razmišljal bolj prav te povezave, ne, oglaševanje pa etnologija pa malo, kakor se spomnim, malo sem takrat, mislim, do te teme sem prišel tako, da sem malo, da sem se spomnil na ta tick description, ta koncept, ne, ki je v bistvu v srži kreative, ne, ti moraš, recimo, ko dobiš en dizajn, ne, ko dobiš en projekt, ne, ko dobiš eno stvar na mizo, ne, ti moraš ful vedeti o tem, ne, da se lahko sploh začneš, ne, ful enega konteksta rabeš, ne, pa nič nimaš, recimo, ne, da bi delal, da prije, meni firma, ki dela gliserje, ne. Jaz nič ne vem o tem, ne, tudi etnologija sama po sebi mi ne bo nič pomagala pri tem. Mi pa pomaga ta koncept, ne, ki sem se ga pa naučil v etnologiji, ne, tudi da grem v stvar, ne, da preiščem vse možne kontekste, ne. Recimo, da poiščem kulturno kodo, žanre, ne, v katerih se gliser, ne, ali pa plovila pojavljajo, ne, in pol na nek način recikliram te zadeve, pa upam, da bo pač preskočila iskra, pa kaj novega naredil, ne. Doskrat se ne zgodi nič, ne, doskrat recikliraš, pa rata pač korekten dizajn, ne. Sam, ne, zato pa delamo, ne, da vsake tok pa malo kaj preskoče, ne. Sam tu nima zdaj tok veze z etnologijo, ne, ampak koncepti, ne, koncepti, ki smo jih pridobili v etnologiji, ne, mi pridijo kar trofno. Čeprav mora je že tu zelo nereflektirano, pa tako na tako intuitivni ravni počnem, ne, ampak vem pa odkje, ne, če se malo poglobim, vem, da sem tu najdi tam, ne, vles. Tako. Upam, da sem govoril. Yeah. Ja, mislim, se strinjam s tabo. Faks je nam dal neko več širino, recimo, ne, in načine, kako pristopati k zadevi, ker, kot si sam rekel, ne, ko začneš, mi imamo v glavnem vsak dan pred sabo različne izzive, ne, in ko se lotimo teh izzivov, je fajn, da veš čim več backgrounda, kaj je za tem izzivom. Ne? In s faksom in s to širino, recimo, se mi zdi, da lahko lažje ali pa veš kam poiskati ali pa nekako bolj ti je domače to iskanje in potem lahko iz tega ven najdeš tisto primerjalno prednost, no, ki jo iščeš v tem izzivu, ne? Ki jo hočeš skomunicirati. Iz tega konteksta se mi zdi, te koncepti in načini, pravzaprav sploh študija. Metodologija, ne, v bistvu, je super, se je fajn, se da uporabni, mislim, res, me pomaga. To pa ne slišim. Ja, ja, to je v bistvu, dobro. Ja, ja. Jeste pošto pa sam želati? Ne, ja. Jaz sem se malo bolj naivno predstavljal, tole ne zadeva, kako bi lahko etnolog v oglaševanju pravzaprav uporabil. To znanje, predvideval sem, da se naučiš med različnimi predmeti kakšne zelo čudne, bizarne podrobnosti iz predstavnega sveta, ne, tako v svoji lastni kulturi, kot v drugih, in da tu in tam uporabiš kakšno tako čudno zamisel, kaj je iz folkloristike, recimo, pa iz mitologije, tako podobne. Vsebina je, ja, problem vsebine je, da je dinamik, da se konstantno spreminja, da dobiš projektno mizo, pa nič ne veš o tem, ne. In ti kakšne bizarne, mislim, vse ti pridejo prav, ne. Včasih ti pridejo prav, sam spet na drugi strani so naročniki, ne, ki pač ne iščejo bizarnih zadev, ali pa recimo, se jim ponavadi ne dopadajo, ne, kakšne take res skoke v neznano, ne. Tu je tudi tako malo, mislim, malo slalomiranje, ne, tle med naročniki pa tabo, običajno se želijo zelo tradicionalne zadeve, ne, ki so videli, ne. Ponavadi si želijo tisto, kar so itak že videli nekje, ne. Pol ti možeš v bistvu vse te žanre, ne, kje se ta zadeva pojavlja, ne, ta produkt, kje se pojavlja, na kakšen način so to drugi reševali, ne, in tako, ne. Tako da res, ne vem, no. Oglaševanje, v glavnem, a veš, bazira na stereotipih, ne. Ja, ja, ja. Mi prodajamo arhetipe, stereotipe, plus, ne, fenomene, se strinjam, ne, z tabo.
Prodajmo nekaj, kar je že, ne? Kar je že bilo. Ne? Ja, kar imajo ljudje že v glavi, ja, recimo, kar je že obstaja neki arhetip in potem ga mi zbudimo in ga povežemo z neko blagovno znamko, recimo, in pač dosežemo cilj, ne? Pač to je naš poklic. Ali pa ga ne, ne? Ali pa ga ne, seveda. Ampak hočem reči samo to, ja, da stereotipi in fenomeni so tisti znotraj katerih iščemo ideje. Ja, ja. Stereotipi in fenomeni, tu je kultura, ne? Mislim, tu smo mi, ne? Tu, in zato rabiš eno poznavanje, neko, pa ne osnovno, tu rabiš eno napredno poznavanje kulture, ne znaš, da šifrirati ti vse te zadeve, ne, da jih znaš na nek reflektiran način. Ne. Čeprav tu ti prije toliko kri polže, ne, vsaj jaz, ne vem, ko sem pred enim novim projektom, ne, sam še scrollam po idejah, ne, pa kot da bi nekako se ekspozal, ne, ali ne vem, kako bi rekel, sam ga sebe stvarem, ne, in pol mi pač mi pride, ne, ali pa ideja, ali pa ne. To je zanimivo, ja, da sta oba omenila te stereotipe, ne? Ker komunikacija temelji seveda na teh stereotipih in podobah. Mm. Ampak zanimivo je to, ne vem, če poznate to podrobnosti iz zgodovine oddelka za etnologijo in kulturno antropologijo. Mi smo imeli čas sloga kot zaščitni znak, mogoče se kdo spomni občinstvu. Se spomniš? Etnologija je stereotipe razbija, če jih ni pa trdi. Točno. Priden sem bil takrat. Jaz smo ga že kar nekaj časa opustili, ne? Tako očitno deluje. Ne? Očitno je lahko pomemben trademark. To je bila Bogatajeva pogrotavšnja, čeprav smo imeli tak skupen briefing. Prej si recimo omenil, da ideje izvirajo iz tradicionalnih, oziroma da naročnik pride s tabo iz željo po nečem tradicionalnem, oziroma nekaj, kar izvira iz tradicionalnosti. Ma v bistvu ponavadi noče odvegati, ne, tu je, ne. Ja. Kakšna je bolj vez med popularno kulturo in oglaševanjem, recimo? Ja, mislim, oglaševanje se je baza oglaševanja, ne, temelj, ne, je v bistvu popularna kultura, ne, ker nekaj ne bo funkcioniralo, ne, ti ne moreš nekaj iznič narediti, ne. Ne moreš nekaj, ne vem, iz ene ti delaš v bistvu s popularno kulturo. Popularna kultura je v bistvu so ti puzli, ne, s katere ti sestavljaš nek unikat, ne, recimo, ne, v kreativi, ne. Ker brez tega, brez stereotipov, ne, zadeva ne bo funkcionirala, ne, oglas ne bo imel tega dometa, ne. Če boš ti nekaj sam, ne vem, boš prišel nekaj blazno dobre ideje, ki se bo sam tebi zdela fajn, ne, in boš tu plasiral, ne, itak ne bo v redu, ne. Mislim, ne bo v redu, ker iščemo te kroge, kako bi rekel temu, množice, ne, pa intersekcije teh množic, ne, kulturnih, ne, prek katerih pol ljudje prepoznajo ta produkt, ne, in pol zadeva funkcionira, ne. Je pa res, da oglasi so problem, recimo, če delaš reklamo, problem reklame je, ker smo vsi imuni na reklame. Yeah. Tu je, ne, vsi smo že imuni na reklame. Takoj veš, ne, takoj veš, da je agenda, vsi vemo, da je agenda, vsi vemo, da se nam prodaja pravilne prašine. Ampak vseeno boš šel v trgovino, boš kupil persil, ne? In ne tu vrejo na oglaševalce, ne tu vre ste li, ne? Ne tu, da pol, da repeticija, ne, pa pol... To so različni prijemi, ne? Ja, eno od teh je tudi ta, ja. So ti oni smiley and the mind reklame, ne, tudi da boš ti videl na tako ful, to kreativno reklamo, še tako, ti bo fajn, ne, da se boš mislil, a tu pa en presežek. Tu ne deluje, ne? Tu, mislim, deluje, sem ti ne boš šel zaradi tega, ne? Z vidika preprostega uporabnika imaš včasih kar težave, a sploh razumeš, kaj si hočejo prodati. To je zgodbo, ne? Sploh ne slediš, ne, mislim. Zdaj, mogoče bi v tem momentu oglaševanje, ne, kot ga jaz dojemam, mislim, iz mojega point of view-a je več, ne, sicer kot en oglas, ne, ker z oglaševanjem ti ustvarjaš neko blagovno znamko, ne. Delaš zavedanje blagovne znamke, lahko, ne vem, pospešuješ prodajo, lahko delaš svašta, ne. Komuniciranje oziroma oglaševanje je veliko več mogoče, ne, kot in zato je, v bistvu, če se vrnem nazaj, ker potem bo tudi vprašanje lažje, mogoče, ključnega pomena je, se pravi, če imamo produkt in potem ciljna skupina, ne, je, smo mi nekje vmes, ne, mi smo posrednik, orodje, ne, mi smo tool, ki prenese sporočilo produkta do uporabnika. In znotraj, prej, ki si rekel, tradicionalno
sporočilo v bistvu mislil bolj na, po mojem mnenju, no, si bolj mislil na to, da, naročniki ne pričakujejo kakšnih v kreativnem smislu mogoče preveč ekstremnih rešitev, pač pa pričakujejo neko ne vem, domačo njim blizu ne vem, jasno komunikacijo, ki je pričakovana in hkrati zelo jasno pove na prvo žogo, kaj pravzaprav sploh hočemo povedati, oziroma kaj hoče produkt povedati potrošnik. Ne. Mi smo pa v takih poslih, kjer to sporočilo probamo zakodirati na čim bolj zanimiv način. Ne. Ja, ja, tu je. Blagovne znamke med sabo razlikuje, recimo. Lahko nekaj še vprašam, zato le omenil se posrednika. Tudi mi izhajamo iz ene predstave, ne, ko koncipiramo študijske programe, da, da bi nas lahko širša skupnost sprejemala kot neka vrste posrednika. Ne. V marsikaterem smislu, ne? Med našimi domačimi tujimi kulturami, med trgom in pa recimo temu, tistim, kar je javnega in tako naprej, Ne? Zdaj, tisto, kar me pa zanima tudi noter, v okviru tega dela v oglaševanju je, prihaja kdaj do tistih zadreg, pri katerih rečeš, če naročnik hoče nek končni produkt, ne? A obstaja kakšna meja, čez katero ta posrednik noče iti? Sta kdaj doživela to, da enostavno rečete, čak tole je tu mači, tole pa nočem? Kar, ja. Ja, jaz, mislim, jaz se srečujem tako na dnevni bazi s tem, ne. Ker res, ljudje hočejo čudne stvari, ne, pa tudi imajo čudne ideje o tem, kaj bi bilo, kaj je lepo, kaj je fajn, kaj bo funkcioniralo. Sam nekako mi moraš skomunicirati, ne, da si ti tisti, katerimo je on pršel, zato, ker ti veš boljš o tem, kako je stvari sporočiti naprej, kot kar on, ne. In to je ful težko, ne. To je ful težko, ne, ker on, mislim, očitke dne glave, ne. In, ne vem, jaz imam čas, da vam ja, pride pa prav tiste, kar ste dobila izkušen pri čist klasičnem terenskem delu, ne, ko za neznanci začneš komunicirati in veš, da moraš vzpostaviti neko komunikacijo. Ne. Neš background, ne, mislim, nek, to domačo naravo moš narediti, ne, ne, to je zdroh, ne, že po prvem mailu, ne, moš malo iti na net, ne, pa malo Google, pa tako, ne. Če lahko potegnem tole pogajalsko izhodišče, ne, seveda, ne, zdaj, a veš, s krizo so padli standardi povsod, ne, verjetno tudi v oglaševanju, tako pri naročniki si ponavadi predstavljajo nekaj zelo jasnega, udarnega, močnega na prvo žogo bank, ne, mi smo znotraj nekih pravil oglaševanja in komunikacijskih ali pa vemo, kaj dela in kaj ne dela, recimo, ne, in zakaj dela in pride do kolizije, ne, interesov, ampak potem pride ta pogajarska sposobnost, imaš ljudi pred sabo in seveda probaš najdeti nek optimum. Skratka, imate občutek, da je tisti del študijskega procesa, v katerem je sta morala uporabiti komunikacijske zmožnosti, ne, na kakšenkoli način, prišel prav kasneje v praksi. To je, ne, to najbolj, najboljša stvar. Delo zdravljeno. Poleg metodologije pa precej. Ja, ja. Seveda, ja. Vse najboljše. To je zelo odvisno od osebnostnega karaktera, v bistvu od osebnosti, ne, človeka. Zdaj ne vem, če je to zdaj čist stvar faksa, ki ti bi to znanje bi lahko posredoval, ne, ampak... No, na začetku že nekaj rekli, ja, ne, pa, ne pridajo po naključi ljudje študirati. Ja, to je to. Ja, jaz imam sodelovca, ki je tudi družboslove, komunikologijo, celo študiral, pa ni, on ni prijel za stranke, no, mislim, ni od tega, ne. Pa ga stvari ful zanimajo, ne, družboslove in tu in ljudje, pa te zadeve, sam ni, on ni za to, pa sem tudi jaz prevzel, ne. Ampak tu se v bistvu iz prakse naučiš, ne. En par, kad te obrnejo, en par, kad delaš stvari, kad te sram jih oddeti, ne, pa pa vidiš, ne, da moš pač nekaj zavisiti mejo, ne, da tle grem pa na kakšen način tu prekomunicirati stranke, pa včasih tudi koga zavrniti, to je ful težko. Jaz sem manj, recimo, te so večje firme, ne, bi imati tak stanje, pa tako. Jaz imam manjše te stranke, ne, kot sem manjša firma, pa tu, pa je tudi lažje koga. Zdaj, to mogoče, da še to malo stereotipno predstaviti, ne, pri
Matej, ti si rekel, da bi vseeno rad povedal, kako se padel v to, ne? Ko si sploh začel delati oglaševanje. Ne, ker se mi zdi, to je najbolj zanimiv, ne, prosim, ker vse ostalo itak življenje potem mese. Ne. Ena izkušnja, namreč, ko sem kot prvi diplomant zapustil mizo cenjenega profesora Muršiča, sem se soočil z krizo, ker sem bil seveda na cesti brez službe. In hec je bil tem, no, da potem sem pa dajal prošnje, sem pošiljal vse na oko, ne, v Fohu in se ni nikjer nič zgodil. Celo tako je bilo, da v zadnjih 5 letih, ko sem spremljal pravzaprav etnologijo, takrat sta bila 2 razpisa, kar sem jih jaz zaznal, pa sem bil kar precej pozoren in še ta 2 razpisa sta pravzaprav zahtevala nekaj letne izkušnje od teh etnologov in antropologov. Tako da v bistvu je bila situacija popolnoma brezupna. Ne. In potem sem se lotil ogovarjanja katerega koli oglasa, službenega, ki, za službo, ki ni rabil posebnih kakšnih, kaj pa vem, da ni rabil kakšne posebnega znanja, ali pa tam, kjer sem se čutil merodajnega, recimo, ali pa relevantnega, da bi se lahko s tistim soočil. Javil sem se na vse živo, od urednikov, časopisov, do, ne vem, svašta, ne. Potem sem dobil javna dela, ker nekaj je bilo pač treba delati, sem šel na javna dela, ker mi niso priznali faksa, sem bil tam kot srednješolc in sem delal v društvu Projekt Človek, socialna rehabilitacija bivših odvisnikov. No? In potem sem tam pač pol leta pomagal tem ljudem. Vmes sem seveda iskal reden job in pošiljal prošnje na svašta. Ne? In potem sem opazil, takrat je bilo še relativno zlata doba tega oglaševanja, ker zdaj ni. Ne. In je bilo kar nekaj oglasov za tekstopisce. No in očitno sem imel ideje in očitno sem jih znal artikulirati, ker to je bilo pa tudi edino, kar so oni hoteli od mene. Ne. Tako da kamorkoli sem poslal, sem dobil nek odziv, ne, in potrditev. In potem sem zelo hitro zamenil 3 službe in potem pristal v eni pač največji taki oglaševalski agenciji. Hec je potem, no, en esej sem napisal, sej verjetno tam Boštjan ve, kje bi se ga dalo dobiti. Ravno o tem, kako sem iskal službo, ker danes mi je razen teh načina razmišljanja, konceptov in tako naprej, mi ni ostalo več skoraj nič. Me je odpeljal čist ven. Celo tako, ne, v zelje hodim, FDV, ne, tako, in oni me zelo hrdo gleda, ne. Čeprav najboljši kreativci so iz filozofskega faksa, iz mojega point of view, glede na to, da sem kot kreativni direktor sem tudi kadroval, ne, filozofi pa ekonomisti, no, ta dva profila sta me to najbolj navdušila, ne, v smislu. A lahko služiš te dve besede, ki sta morda malo manj znane, ne? Kreativc in pa tekstopisec, oziroma še angliške variante stane. Kaj pomeni? Isto te kreativci slej, smo vsi verjetno v kreativnem oddelku, ne? Kreativci pravzaprav smo vsi, ne? Zdaj, a veš, rastici kreativnost, to je res, ker kreativci smo vsi, ne? Zdaj, eni pač s tem služimo mogoče na. No? Zdaj pa, imamo kreativne oddelke, pa akantovske oddelke, pa PR-ovske oddelke, pa raziskovane oddelke, pa oblikovalske oddelke, pa DTP oddelke. Mislim, znotraj agencije je ogromno enih pododelkov, raziskovalnih, mogoče medijskih. Tam mogoče bolj vidim celo povezavo z etnologijo in antropologijo kot s kreativom. Tekstopisec je pa človek, ki v bistvu zakodira to sporočilo, o katerem sem pregovoril, se pravi od produkta do potrošnika, v nek zanimiv način, ne, da je pritegnilen, da ustvari tisto attention, interest, desire in potem uresničitev. I feel revolt. Primer. Recimo. No. Anyway, ja, to je ideja, ne, ki se je pač iz
kristalizirala. Ne? To je, potem mogoče so še kreativni direktor je potem človek, ki upravlja z kreativnim timom znotraj te agencije. V kreativnem timu so ponavadi tekstopisec, oblikovalec, art direktor, DTP, mogoče, ali pa več, odvisno od projekta različnih. DTP samo, pomeni? Desktop publisher. Ne? To v bistvu je priprava za tisk. Ne? Nekaj tašnja kot tehnični urednik. Ne? Ja, to je nekaj vrsti tako. Ja. Mi imamo pravzaprav ene tehnične urednike iz žurnala, zdaj, ki so prišli k nam. Oni poskrbijo za to, da je v tisku vse tako, kot mora biti barve. Bom še imel potem eno vprašanje, da mislim, da je že čas, da prepustim še malo besede. Ne, mene mogoče zanima to, kakšne so pomanjkljivosti v slovenskem oglaševanju. Mislim, bi se dalo z oglasi izboljšati potrošniško kulturo oziroma potrošniku približati probleme, ki se ustvarjajo in ki so posledica prekomernega trošenja. Mislim, obstaja možnost. Ja, da bi mi nekaj šulili folk preko glasov, pa tudi bila še ta element. Zdaj vidim namreč tudi eno pozitivno stvar oglaševanja. Družbeno odgovorno oglaševanje, misliš na to? Ja, ne, no, mislim, tu je ful... Jaz ten... Bi bil zelo vesel, ne, da bi se dalo tako, ne. Vsaj, koliko po mojih izkušnjah je tako, da pač... enostavno pač skrbiš lahko sam zato, da pač držiš en nek nivo estetike, ne. Sporočilnost je pa podrejena produktu, ne, ki ga oglašuješ. Tu so pa naročila, ne, zato si plačam, ne. Zdaj, mislim, tudi ne boš šel odpirati kakšne teme, ne, ali pa kakšne zelo sporne zadeve, ne, z oglasi. Tudi take oglasi so poleti prepovejo, pa tako, ne. Tako da to se lahko držiš še kulture, ne, da se držiš kakšnih takih tem, ne, bi folk spravljali v nelagodje ali kakorkoli, ali pa te ne bi bili politično nekorektni. Ne vem, jaz nimam izkušnje s tem, no. Jaz delam, kar mi reče, in ne vem, no. Ja, mislim, če lahko nadaljujem, mislim, družbeno odgovorno. Jaz mislim, da bo vedno več oglaševanja bo družbeno odgovornega, ne, zato ker se mi zdi, da prihajajo časi, ko se ljudje kljub temu, da vejo, da so zmanipulirani, ne, recimo, kljub vsemu sledijo temu drilu, tej mašineriji potrošništva, ki ga so ustvarjamo. Ne. Pardon, ker te prekinem. Sam, če veš, da si zmanipuliran, pa nisi zmanipuliran. Ne. Oni grejo zavestno s tem, ne. Mislim, s to kulturo, ne, ki se producira. Ne. Mislim, mi smo delčki, eni taki kamenčki v tem vsem procesu, recimo, ustvarjanja. Ustvarjanja sedanjosti. Kar se tiče jaz mislim, da bo vedno več, ne, ozaveščenih blagovnih znamk začelo družbeno odgovornost upeljevati tudi v svoje komunikacije, ne, oziroma delati brand družbeno odgovoren, ne, ker vedno več je enih pogovorov o tem, vedno več se govori o tem, kako nas multinacionalke, korporacije zlorabljajo, kako smo miši v laboratorijih teh ogromnih multinacionalk, ki so v interesu denarja, seveda. Ne. In mogoče malo romantično ali pa naivno, ampak meni se zdi, ampak so že indici, da vedno ozaveščujoče se znamke, recimo, ne vem, od Nike pa, ne vem, Diesel, pa karkoli že, imajo vse še neke družbeno odgovorne aktivnosti, inicijative, poskušajo se pozicionirati v naših glavah kot nekdo, ki mu ni čist vseeno za ljudi in za prihodnost. In jaz mislim, da bo tega vedno več, no, tako načelno, logično bi bilo, no, to je fajn, da vse se sud. To je fajn, da zliješ let, ne, mislim, tako, če si najkar, pa, ampak tu, ne vem. Nekoliko je tu iskreno, ne, mislim, iskreno, itak, ne. Ja, še vedno je v interesu kapitala. Marsikdo pravi, da v bistvu družbeno odgovornega oglaševanja pravzaprav ni, ne, razen tistih res nekih
like, ne vem, proglasov in ne vem, kakšnih takšnih stvari. Vedno je nekje v zadju nek interes, ampak smislim, da se blagovne znamke vedno bolj zavedajo tega. No, tako, no, dokler govorimo o oglaševanju, seveda samo v tem polju, ne, oglaševanja proizvodov in pa recimo tržnega oglaševanja, imamo pa seveda tudi primere nasprotnih praks. Ne. Zdaj, meni je bilo v zadnjem desetletju najbolj všeč tisti trenutek, ko je, zdaj ne vem točno, katera agencija je tole izvedla, ampak ko so izvedli tisto akcijo za izbrisanje oglaševalsko, ne, z dvema velikima panojema, tam na slovenske, pa še potem z majhnimi nalepkami na okolju, ne, o izbrisanih, po številu in tako naprej. Mislim, da mene 4-5 let nazaj že, ne, ker ni zdaj v nedavnem času. Ne. Recimo, tisti se mi je zdaj tipičen primer, ko uporabiš oglaševalska orodja na en družbeno ozaveščen način, sicer potencijalno sebi v škodo, ne? Skratka profita od tega nimaš, neposrednega finančnega, ampak kolikor se pa spomnim, učinek je bil pa kar precej velik, ne, v javnosti. Ne, če mogoče še poznali kak drug tak primer. No, seveda, oglaševanje je močno orodje, ne? Mislim, manipulacija ali pa vplivanja na percepcijo, ne, ljudi. In, seveda, to je spretnost, ki jo lahko uporabiš na različne načine. Ne. Zdaj, mi smo v službi, ne vem, ipak kapitala, ne, kakorkoli obrneš. Ne. Zato pa ima vsak verjetno, vsak kreativc ima neko usporedno življenje, ne. kjer pač delaš projekte za svojo dušo oziroma za svojo karmo, recimo. Ne. Da se izravnaš moj karmič. Ja, ker načelno je vse, ko si enkrat v poslu in ko vidiš, vsak dan je te nekaj novega na mizi prčaka, ni dolg zajec, ko se ukvarja z nekimi različnimi zdevami in čas hitro mine in je fajn se s tem ukvarjati. In je, ampak potem pa pride v momenti, ko se reči, sem zakaj že, ne, mislim, že bo kaj boljši svet od tega. No. In potem ponavadi ima, vsaj kakor jaz poznam teh kreativcev, imajo vsi še tako eno usporedno življenje, ki ga pa ne izpostavljajo kaj preveč, ravno zaradi tega, ker... Ravno zaradi tega, no, ker... Ma ne preživeti. Ker je treba preživeti, ja. Tudi fora je o tem, da tu ni, mislim, ni tako, ko bi rekel, ni ustvarjanje v smislu umetnika, ko ustvarja pa nekaj z duše drive, pa tako, ne. Vse je, ne, na nek način, ampak ni tu, ne, tu je taka obrt, ne, tu je taka obrt, ti moraš upoštevati toliko enih parametrov, toliko enih zadev, ne, da nekaj plasiraš, pa da je stvar uspešna pol, ne. Ni toliko izpolnjujoče, ne, kakor recimo neko ustvarjanje ali pa kakor ilustracija, ne, s tem se jaz ukvarjam, ne, to je moj usporedno, ne. Ni bolj taka izpraznjena stvar, ne, ker greš sam na to, da bo stvar čim bolj, da bo pomen, ne, sporočilo čim bolj učinkovito preneseno, ne, ampak ni tu nič tvojega tle, ne, kaj dosti, ne. Ti si ko nek, ko se temu reče, ko nek katalizator, ne, uporabiš svoje kulturno znanje zato, da pomagaš človeku, ne, plasirati produkt, ne, uspešno na trg, ne. Ali pa idejo, ali pa idejo, ne. Orodje, ki je močno, ne, in ja, seveda se ga da uporabljati v različne namene. Mogoče še apropo tega družbenega oglaševanja, družbeno odgovornega, ne, da je imel pred parimi leti eno kampanjo, kjer je začel z demistifikacijo teh manekenk, ne, ki so, yeah, so bile v teh oglaševalskih zgodbah in je doživel hud uspeh takrat, ker je to demistificiral in se mi zdi, da se je takrat dal zelo dobro pobral. No. In, ja, tudi da morajo biti ženske take, ko so v realnosti. Tako, kot so v realnosti, da ne fejkamo in mislim, da bo vedno več tega, no, tudi v zgodbi, ker oglaševanje, po mojem. Če se navežem na to, tudi jaz sem zasledila, da pred dvem letom, mislim, da je nastala pobuda za resnico v oglaševanju. To je glede na kozmetične izdelke in to in samo uporabo Photoshopa in to. Bi mogoče tudi v prihodnosti v Sloveniji rabili takšne pobude,
Seveda bi hrabri, ne, mislim, zdi, ja. Ne vem, če se to da spremeniti, ne, rabimo sigurno. Se tudi te inicijative so, zdaj, oglaševanje ali pa marketing sam po sebi je, je tako, kot sem prej rekel, je tak zelo velik mehanizem, ki melje brez kakšnih pretiranih, se ne ozira preveč na, na inicijative, ki niso glasne ali pa ki, ki nimajo za sabo velik... Kapitale. Ja, mogoče tudi kapitale, ja. In, inicijativ seveda bi, bi rabili, pa saj so inicijative, ne, sam kljub vsemu, pri vsem skupaj imaš naročnika, veš, imaš, imaš to, ta potrošniški neoliberalni kapitalizem v glavah naročnikov, ki iščejo hitro satisfakcijo, hitre dobičke, ne, ne delajo na dolgi rok, pritiski korporacij, če so poslovalnice, recimo v Sloveniji, to so, to so cilji po 20% rasti na leto, recimo, to so nore cifre, ki, ki jih, a veš, ki potem ne, nekako povozijo vse, vse take, kako bi rekel, normalne humanistične inicijative znotraj tega potrošništva. Ne, ne pa tudi ti delaš z publiko, ne, publika je neoliberalistična v, tako, v poprečju, ne. Padejo pač na, na tlih tiste fore, ne, padejo, tiste fore boš ti v porabo, ne. Tle ni prostora, ne, če hočeš ti, če si pod pritiskom, da moš, ne vem, da 20% si rekel, ne, pa te zadeve, ne, pol pač moš narediti zadevo tako, da, ne, za učink, ne. Da je tržna, ne. Ja, da je tržna, da, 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 da dela in potem pač tam si malo pač bolj nekompromisen, da v bistvu... Imaš manevrirnega prostora, sploh ne, da boš ti sporočil nekim mimo pač tega, ne, kar, kar delaš, ne. Ne vem, jaz si tega ne morem prvoščiti, ima. Mene bi ena stvar zanimala, ja, to ti si bolj v vizualni sferi, ne, kot ja se razumem, Matej, ti imaš pa več izkušen z besedili, ne, oziroma koncepte, celotnih akcij. Meni je pred kar dolgimi, dolgimi leti padla v oči ena razlika v oglaševanju tudi pri nas in pa na Češkem, recimo. Ne. Tam so se bistveno več igrali z jezikovnimi igrami, ne, tudi z jezikovnim sporočilom na oglasu, zdaj govorimo o jumbo plakati, ne, ne o kakšnih drugih. Pri nas pa bistveno smo dali bistveno več pozornosti na vizualno podobo plakatov. Zdaj v zadnjih 15 letih se je ta zadeva precej spremenila tukaj. Ne. Ampak vseeno me zanima, kakšno je razmerje v bistvu med tem jezikovnim oziroma jezikovnim, jezikovno platjo sporočila in pa vizualno platjo. Vidva težita k temu, da naj bi bila izenačena, ali vendarle morda dajete pri svojem lastnem delu, da se razumemo, ne? Prednost ene od teh dveh stvari, oziroma kaj se je izkazalo kot bolj učinkovito? Jaz ne bi dal noben, nobenemu prednost. Ne. Je zelo odvisno, kako uporabiš sliko ali, ali pa besedilo. Jaz mislim, da se te slika ustavi, ne, besedilo ti pa razloži zgodbo. Ne. Zdaj pa, kakšna je slika in kako je slika se narejena apropo tega, te razlike med, med Češko pa med Slovenijo. Zdaj, ne vem, kako... zdaj sem bil nekajkrat v, v žiri tega sofa in, in Slovenija potrebuje oblikovalce. Jaz mislim, da je... je moje sporočilo Slovenija rabi oblikovalce, začnite delati na, na CS-ih petke in tako naprej, začnite oblikovati, ne, z vsemi skupaj. Mislim, dejansko mi, mi, mi smo konkurenčni recimo v mednarodnih festivalih, ker so, ker enostavno ne vem sicer zakaj, no, ampak, ampak nismo konkurenčni. Kljub vsemu smo pa dost, veš, smo pa dost poprečni in, in ne vem, smo pa zato mogoče na tem besedilnem, vsebinskem smislu bolj, bolj prodorni, no, ali pa na, na ta način. Pa ne zdaj v besednih igrah ali kakorkoli, ampak bolj v smislu ideje. Ne. Z idejo rešujemo to pomankljivost vizualizacije. Ne. Ampak mogoče boš ti še kaj na... Ja, to ti boš vedel, da sem prešel v grozo. Mislim, jaz sploh ne delam, ne. Jaz tega ne delam. Sem imel primere, ko si si mogel kaj izmisliti, ker nismo imeli
ljudi, ki bi tu delali, recimo, ampak, mislim, sliko lahko poročiš precej, ne? Sliko lahko poročiš precej, da če pač možeš dodati še tekst, ne? Zdaj, ne, eni rabijo tekst, ne? Eni rabijo tekst, jaz delam brez sliko, ne? Skratka, če zelo praktično... Najboljši oglasi so brez besed. Ja, by the way, ne, zato to mora biti vsej slike jasno. Zdaj, oziroma izkoljte izkoljte. Ja, seveda, ne. No, vse, to sem hodil vprašal, zdaj malo, recimo, temo pragmatično svojega zornega kota. Kaj je potem v študijskem programu etnologije bolj pomembno? Branje, pisanje, kar pač zelo dosti treba dati tega skos, ne, trenaža, ali vizualno delo, vizualno delo? Ne, branje, pisanje je zelo pomembno, ne. Ker ti moraš vedeti, kaj deliš sliko, ne. Slika je šifra, slika je koda, ne. Ti moraš zavestno to kodo, ne, moraš jo dati tja, na enom mestu, moraš vedeti, zakaj na tistem mestu, zakaj ne na kakšne druge, ne. Moraš vedeti, kaj ta, recimo, barva sporoča, ne, kakšno razpoloženje ustvarja, ali pa kako ta barva, na primer, ker barve so kulturna zadeva, ne, mislim, tudi v eni kulturi je rdeča agresivna, v drugi kulturi je rdeča nekaj druge, ne. Pa tudi kako ta placement, ne, kam boš dal zadeve, ne. To je vse teorija v bistvu, ne, tako, pod vsem tem je teorija, ne, recimo likovna teorija, ne, pa tudi etnologija, antropologija, ne, poznavanje kulture, ne, tudi, verjetno, ne vem, zdaj tu govorim na pamet, ampak Kušmanu ne gre pozornost na ta proti urenem ukazalcu, ne, kakor, recimo, ne v zahodni kulturi, ne vem, ne, mislim, tu so, moš poznat nekaj, moš vedeti, kaj deleš, ne, tudi sliko, ne, in slika je tekst, ne, slika je tekst, ne, pol, ne, ko se ga dešifira, ne. Zdaj, jaz nisem fan tipograf, sem teh, pač te, s tem se ne ukvarjam, no, ne vem, tudi z besedo se da dosti, ne, sem. Tudi beseda, recimo, ne, oglaševanje, ne, tu mora, če hočeš imeti dober slogan, ne, tu mora biti toliko kratki in toliko pom smisla, ne, in tu je ful težko delati, ne, ne vem, ti si copywriter, ne. To je ful težko delati, ne, da boš ti, v bistvu celo poanto tega te skristaliziral v dveh besedah, treh, ne, če začneš komplicirati, recimo, tri, štiri, če začneš stavke delati, potem se že, ne, pol, ne, še enkrat znova, ne, ni v redu, ne. Sliši malo tam na odzame pogovor, ne, kakršnakoli vprašanje, oziroma karkoli zaintervenirati, seveda kar skočite v pogovor. Ni treba čakati. A je bilo kaj? Ne, sem nekaj izkušnja, ker se navezuje na potem. No, sej, a je kaj zanimivo? Ne, nekaj sem enkrat mogla fotografirati, pa imeti koncepta, in sem samo rekla, da sem, ne vem, tri dni res intenzivno razmišljala, na kakšen način bi pač fotografirala neko stvar in s tem nekaj sporočila. Pa mi je isto pač antropologija bolj pomagala, kako sem razmišljala, da sem prišla do neke vizualne podobe. In je uspela? Ja, jaz sem se tako. Jaz sem že malo spoznal, zdaj v kot te vizualne antropologije. V mojih časih to smo imeli? Mislim, da v 90-ih je nekaj časa nekaj. Kaj pa se... Zdaj, zadnje čase se pa kar nekaj dela. Kaj pa se... Kaj je tema? To so bo različne stvari, to bodo pa kolegi mlajši povedali. Ja, anyway, jaz mislim, da se slika in beseda znotraj, zdaj, ko si omenil, velikrat mi kot copywriterju, recimo, je prav prišlo to, da sem vedel, ali pa da sem bil domač z temi nekimi ljudskimi izreki in temi frazami in tako naprej, ali pa urbanim nekim izrazoslovjem, slengovstvom in tako naprej. To mi je precej prav prišlo v smislu razmišljanja, ne, ker sem lažji zadel tisto kodo, ta stereotip ali pa ta arhetip, ne, ki ga imamo v glavi, ne, sem lažji do njega. Pa kaj je zdaj, ne, kaj zdaj brgota, ne, tu je najbolj težko, ne. In faks mi je dal dokaj dober vpogled in način razmišljanja v tem smislu. Še to bi dodal, koliko ni te, vse mogoče bomo še kaj najde. To smo gali, imamo tak besedni zaklad bogati.
iz ljudstva, veš, smo to, veš, to je cool, no, to je, to se mi zdi uporabno v oglaševanju, no, tako vsaj v mojem poslu. Družbeno koristen brend ali pa brend, ki nekako, ki mu ni
vseeno za, za ljudi, ne, ali pa za svoje kupce in tako naprej. Po mojem bo bolj to. Ja, tako možno, jaz počutek mislim, ko sem enkrat od Žiška gledala, rekel, da je razlagal v Starbucksu in da je v bistvu, da ti ne kupiš tiste kave za 5 evrov, ko kupiš Fairtrade, kupiš... Kupiš življenjski stil, ne? Ja, ja, življenjski stil, ja, pač neka bio sem imela, kakokoli že, ne, in nisem kava, ne, in ja, pokažem, da si govoril, da zemlje, da so ljudi, da tisti bolje in tako dalje. Mislim, da je na YouTube pa je blagovna znamka je skupek, ne, emocionalnih, ja, ja, fizičnih, svakojakih vrednosti in percepcij. Na tak način uspeš, da res ti šok, da si potem na dolgi rok podlažal od življenjski sfil, da tisti, ki to kupuje, potem sam paš, kak je ono kot osebe, kako je ekološko. Kaj bi zanimalo, imate mogoče kakšen etični kodeks znotraj obreševanja v smislu, nekdo pride k vam, želi reklama, naprimer Starbucks, kjer koli druga znamka, vi vložite k energijo to, da pogledate, kako ta družba deluje, za koga delate reklamo. A je mogoče sporno, da delate za njih reklamo? A date kaj po to, ali pa če je skuti denar, ki vam ga ponudijo, a ne? Jaz sem toliko majhen, da si tega ne morem privoščiti. Ok, če bi delali s kakšnimi, ali pa da bi zvedali se kakšni neonacisti, ali pa kaj tako, ali da ne. Ja, ne, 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 zdaj Starbucks si ne bi upal narediti karkoli, kar bi bilo izven nekih normativov civiliziranih in tako naprej, ne, kot veliki brand. Sicer imamo pa pri nas slovensko oglaševalsko zbornico, ki ima oglaševalsko razsodišče. Ki je institucija, s katero, ki rešuje to vrstne zaplete, ne? Ki se ponavadi dogaja točno to, da, da konkurenca prijavi nekoga, ki je pač naredil nekaj, ne, ne vem, za Playboy je bila enkrat neka ženska z, z golimi prsmi, ne, za Playboy, mislim, ne, in je bila postavljena pred med drugim tudi pred neko cerkijo v Brezovici in potem se je začela cela zgodba okoli tega. In takrat se je potem, pa ne samo takrat, se to, dve, tri pritožbe so na mesec, no, pravzaprav, kjer se rešujejo tovrstni problemi. Ali je gre, ali je plakat, ali sporočilo žaljivo, ali je nestrpno, ali je karkoli, ali pa, ali pa konkurenčno nesprejemljivo, ali pa, ne vem, ogroža koga in tako naprej. In potem pač tam je 10 ljudi, ki se presodijo, a ja, in, in potem se ta zadeva reši. Po smislu, da, če smo že pri teh ekozadevah, ker se mi ti, da se zna zgoditi, mislim, da obstaja nevarnost, da bo začeli izkoriščati ta koncept, ja, mi smo pa dobri za zemljo, mi, mi smo ekološki, smo fair trade, ne, pa šta je še nek imidž, ne, oglas, oglas je oglas, ne, ti ne možeš vedeti, kaj se skriva dejansko za tem oglasom, če se ne spraviš v to, ne. A ni mogoče, kaj je tudi, a tukaj se tudi kaj gleda, ne, v smislu, da neka firma bi zdaj začela izkoriščati ta koncept, sebe probati predstaviti čim bolj ekološko ali kakorkoli, ampak v bistvu pa ne bi nič bilo ekološkega na tem, ne, pač samo imič. V času interneta si jaz tega ne predstavljam, ne. Jaz mislim, da, no, da je to zelo dvorezen nemer, če bi se kakšno blagovna znamka šla to, recimo, da bi, da bi fejkala, ne, da bi, da bi tok, se pravi, da bi govorila nekaj, delala nekaj druzga, jaz mislim, da, da ne bi... A ni to en izraz greenwashing? Je, ja, mislim, se, se to dela, se, ampak se ti pravim, na, na dolge proge, mislim, jaz dvomim, no, da je to stvar, ki bi lahko zdržala dlje časa ali pa kakorkoli. Samo nekaj dodati pri tem, ne, sicer pač, kadar se gre za te oznake, kar je ekološko ali pa Fairtrade, ker imaš oznake, certifikate in neki, pač, neki papir, neki moraš imeti za to, pač pri tem se ne moreš zafrkavati, pri tem ne more en reči, da je Fairtrade, če ni, ker je dobil pač znak od Fairtrade organizacije in ima vse preverjeno na nekih višjih štancah. No, tudi to se seveda zlorablja pol, ne, in preizkuje, ampak pri oglaševanju pol, oziroma pri zavajanju potrošnika, se pa gre v teh besedah, ki niso še toliko definirane, kako je naravno, zeleno, pa pač to lahko vsak reče, naprimer, no, že. Ampak prav
ti ekološko, fair trade, biodinamično, to pa ne moš. Ne, sej, a viš, greenwashing, ne, sej hecijo je v tem, da, ja, ne, blagovne znamke so pogruntale, kaj pravzaprav ljudem ugaja, ne, nekak. Itak je vedno manj racionalnega oglaševanja, vedno več emocionalnega. Vedno bolj nagovarjamo čustva, ne, nagovarjamo tvoj feeling, tvoje počutje, kako se ti počutiš to z blagovno znamko. In če ti, a viš, hitro smo odkrili, da pač ta ekološka zavest, ki je med ljudmi, ne, je fajn, če jo podaraš. Ne. Pač, in vsaka blagovna znamka, ki karkoli že s tem naredi, ne, ali pa ta, če se vrnemo na koncept družbene odgovornosti, pač, zakaj pa ne bi povedala, ne, ker s tem pač ugaja potrošniku, ugaja nekomu, ki to vidi in s tem, pa sej verjetno tudi ta blagovna znamka nekaj pametnega naredi, ne, sej ni zdaj, da bi bil fake to vse skupaj, ne, ampak se pa uporablja, ja, seveda. Ja, še zmer prodajam, še zmer je tu agenda. Osebno zrelost ali pa razgledanost ali pa je pa sigurno, mislim, antropolog ima verjetno širino, ne, ki, s katero lahko presodi hitreje ali pa ima višje kriterije, višje standarde. Ne. In ja, ta faks ti sigurno da standarde, ki se, ja, veš, se vsak dela po lastni vesti in jaz, če špekuliram na tvoje vprašanje, ja, jaz mislim, da antropologi se prej ustavili kaj kakšni drugi, no, tako, zaradi svoje širine in zaradi sploh. Sam se ne, ne. Jaz se poznam sam sebe v tem poslu, mislim, jaz ne vem, koliko antropologov je v tem poslu. Ne, se bolj tega parfuma nisi kupil. Ne, ne. Ja, da vidiš, bolj te kaznuje, ne. Ta parfum sem našla v trgovini Laž, ki pa deluje na ta nek princip, ki se je osredotočila neko estetiko, na neko naravnost in res nisem pričakovala kaj tazga od Laša. Se ne, da mi je zdaj emocionalno ljub, ampak lepo skrbi za moje lase, ampak tako, ne, da na vsakem, ne vem, malo, hvala. Vaj, tak je lapsus, se trg kaznuje. Ja, nisem najbolj razumel, čak kamera je bila gor, zakaj že, ker so... Mene je bolj, po mojem, ta predstavitev prodajalke presenetila, ker je bila v bistvu ona tam nek človek iz mesa in krvi, ki mi je to zdrdral, kot bi mi povedal en radijski špiker, ne, ki bi to prebral. Ampak nisem razumel, parfum je, gor je kamera. Gor je kamera za učkom in razlaga tega parfuma je, češ, kjer smo nadzorovani, povsod ti lahko s tem parfumom pokažeš, da pa ti pa veš, da si nadzorovan in boš ravnal drugače, nekaj v tem smislu. Aha, okej. In to se mi ni bilo. Ja, kar abstraktno, tako, da se mi se misli to. Ja. Se je lepo narisan, pa tudi tišine slabo, ampak je ugaben koncept zadnje. Ja, se strinjam. Pač, zdaj boste vi mene nadzorovali, kako bom kupila nekaj, kar me ne bo nadzorovali. Ja. To je verjetno čisto... A bi mogel biti več antropologov? Svoje odmine. Jaz bih rad videl. Več naši. Jaz mislim celo, da zdaj, če malo preusmerjam, ker zdaj so tukaj dva kreativca, ne, v oglaševanju je pa en kup enih členov, ki so med sabo zelo tesno povezani. Ne. Jaz antropologe pravzaprav bi bolj videl v medijskem oddelku ali pa v raziskovalnem oddelku. Ne.
raziskovalnem modelu, kjer nam pišejo briefe pravzaprav, kaj je treba sporočati, komu in kako. Ne. Tam noter ta širina zelo prav pride in mediji, ne, kateri mediji nagovarjajo, katere ciljne skupine, oziroma sploh ciljne skupine so naš... Opredeljevanje ciljnih skupin, ne, ker so vedno bolj segmentirane, ne. Zdaj ni več moških, ženskih, zdaj so surferi, mislim, ki imajo tri otroke, recimo. To imamo že tako profilirane te zgodbe. Tako, mislim, imaš Red Bull generacijo in ponavadno imaš še tako inspirativne Red Bull generacija, Silver Surfers, recimo tisti, ki so že v letih, pa so še vedno aktivni, recimo, ne. Empty Nesters, tisti starši, ki so jim otroci odšli in tako naprej. Mislim, tukaj noter so, se mi zdi, veliko več potencijala za to znanje, ki ga ta faks producira, v bistvu kot pri kreativi, ker pri kreativi moraš imeti neke lastnosti, ki mogoče jih ne dobiš ravno, ali pa jih imaš, ali pa jih nima. Mislim, da jaz ne vem, kako, po kakšnem ključu sva bila kreativca, recimo, ne, ampak, ker smo vsi kreativni načelno, ampak tako, če bi racionalno gledal, bi bolj rekel mediji pa raziskovalni oddelki v agencijah, da so primerni. In če bi koga iz naše publike zanimala ta služba, kje naj se oglasi? Na zavodu. Ja, zanimivo, ne. Jaz mislim, da je treba pač se preizkusiti, če želiš delati v kreativni agenciji, je treba biti malo kreativen, tudi če si v raziskovalnem ali pa v medijskem modelu. Ne. Kar pomeni, da išče službo tako kot kje druge, pač zamisliš si svoj način, ne, kako boš presenetil zaposlene v agenciji, ne, opozoril nase, ne, vzbudil neko željo po tebi in potem pač tvegal in šel tja in se predstavil, jaz ne vem. Kot zdaj, glih pred kratkim sem imel recimo eno prošnjo, ponavadi dobim tako na dan dva, tri maile, jaz sem ta pa ta, delam to pa to, pa pol še nekaj CV-je pa tako, mislim, to pri meni, to sam gre, to sploh noben ne bere več. Ne. Je pa recimo en model, ne, je pa ustrajno poširal 10 in 6 minut, je ustrajno poširal ene maile. Ne. Slikami, kako počasi prihaja proti Sačijo, ne, tako najprej je ta Bežigrad, vrata v spodi, vrata gor in tako 10 in 6, in, veš, je vzbudil toliko zanimanja, da na koncu, ko se je predstavil in je rekel, sicer, veš, tekuje čez igrišče, gola pa ni dal, ne, gola ni znal dati, ker na koncu, ampak sem ga kljub vsemu, sem ga povedal na pogovor, povabil, sem šla na kavo in se je izkazal, da človek ve, kaj govori, sicer je FDV, PR ga je bolj zanimal, ampak, a veš, so pa vzpostavili kontakt, sodeloval je pri enem projektu od začetka do konca, dobil ene par izkušenj, še danes ga imamo, sodelujemo z njim občasno, ne, in ali tako se pride, pa nismo nič, nikoga nismo iskali takrat, ne, ampak je bil toliko poseben, toliko special, da meni osebno me je prepričal, mislim, da bo človek v tej branži uspel, ne, prej do slej, ne, zato, ker je pač ustrajen, kreativen, drugačen, ne, in to šteje v tem poslu. Da. Sam sebe. Zakaj? Jaz s tem. Ne, sej, mislim... Ne, on. Ja. On, točno to, ne. On se je naredil v brand, ne. On je postal neka blagovna znamka, ne začela zanimati. Ne. Zdaj, kdo pa je ta človek? Kaj pa ve? Kaj pa zna? Kaj mi pa lahko ponudi, recimo, ne. In... Jaz sem predal govorim. Ne, nekaj me zanima. Da je empty. To je gluševalski žargon, ja. Mi pravzaprav, kad dobimo brief, ne, dobimo približno ciljno skupino, s katero se moramo ukvarjati. In potem pride ta etnologija in antropologija v tem kontekstu, Silver Surfers, kaj za njih značilno, kako oni živijo, kje se nahajajo, kaj jejo, kdaj se zbujajo, ne vem, način življenja teh
tega profila, ne, te ciljne skupine. In skozi ta način življenja, te insajte, jim rečemo, taki potrošniški upogledi, ne, lahko vemo, kje presenetimo, ne, tega človeka, pa s kakšnim sporočilom. In v tem kontekstu pride antropologi verjetno veliko hitreje do bistva kot kdo drug. Ampak ali ni v tem tudi veliko statistike, pa tudi v tej segmentaciji, ne? Tudi. Obstaja par raziskav. Malo poznam iz turizma, iz prakse turizma, ne, ko ima plus segmentacijo, analizo, ne? In to je, no, eni pravijo, je v krizi, ne, seveda je to sama segmentacija, ampak eni pravijo, da je črna škata, vanjo vržiš stvari in potem ven nekaj pride, ne. Zdaj drugi pravijo, ne, ni tako, ne, ampak je bolj življenjska in tako naprej, ne. Koliko je ta segmentacija, recimo, ko oblačeva pri kreiranju ciljnih skupin, dejansko kreativna ali je to avtomatična, da ima pač, ne, tok podatkov, no, da niso več pregledni, da bi ti imel ta, recimo, zahtevo po neki, ali pa tok časa, no, da bi lahko dejansko imel pregled z lastno izkušnjo, da ne govorimo, kakšni terenski delo, kaj tako, ne. Zdaj ne vem, če sem čist razumel vprašanje, ampak obstaja več raziskav, ne, ki jih delajo velike raziskovalne agencije, ki vzamejo velik demografski vzorc in skozi te vprašalnike vprašanja pač zdefinirajo določene profile ljudi. Mi recimo vemo približno, ne, sej, ali statistika je največja laž, ne, mislim, zadeva se, da zelo zmanipulirati, ampak skozi te raziskave TGI se reče, pa zdaj ne vem, kaj pomeni ti, pa či, pa aj, to, se zato pa pravim, pa jete na raziskovanje oddelke, tam se s tem ukvarjajo in poznajo velike ene metodologije, ne. Skozi te vzorce mi dobimo precej reprezentativno ciljni vzorc, pravzaprav, ki ga potem nagovarjamo, ne. Vemo približno, kje se nahajajo, kako preživljajo svoj prosti čas, kaj so recimo po poklicu oziroma saj približno je kater razred. Tako veliko enih takih uporabnih podatkov, no, ki ven pride iz tega. Kaj pa se so tudi ti cool hunteri, ki grejo na ulico pa po forumih visijo. Malo raziskujejo, ne? So različne metode, ja. So sestaki, ja. Ja, mislim, ja, različni so delali. Ne, mogoče prej, ko smo se pogovarjali že o teh elementih v oblaževanju. Ne, mene zanima, kakšen položaj ima sama glasba. Recimo, meni so najbolj zanimive reklame z narečji, predvsem te resnično, da upravljajo nareče. No in koliko je tega še spoko? Ja, jaz sem naredil ene par glasov v nareči. Nareče so super, zato ker je slovenska neka posebnost, ne, in ima vsaka vas eno ima neko svojo zgodbo. Prvi del vprašanja sem pa zdaj spustil. Glasba. Ja, glasba. Glasba je pa odlična stvar, ne? Glasba je odlična stvar, ker, kot sem že prej rekel, vedno manj je racionalnega nagovarjanja, vedno bolj nagovarjamo potrošnike z emocijo, ne? In glasba je top orodje za to, ne? Z glasbo ti lahko odpreš in se približaš enemu potrošniku, mogoče celo bolj, kot bilo kakšen sporočilom in vizualom. Tako kot glasba je zelo pomembna, seveda je pa omejena pač na določene medije. Ne? Lahko jih imaš samo na TV-u, radio, še kje mogoče na internetu, drugače pa to. Več jaz bi mnogo pred zadnje vprašanje predvedeval, ker vidim, da že malo se ritčijo naše vrste tamle odzadaj.
Če imate še karkoli, seveda intervenirajte, ne? To nič ne pomeni, zdaj, da moramo končati. Ampak predzadnje vprašanje je bilo zelo tako neposredno. A sta nekaterega od svojih produktov oglaševanja res ponosna, pa bi naredila nekaj samoreklame? Zdaj nismo usposobili nobenih teh mašin, da bi pogledali, kakšno zadevo, ne? In to ni bilo načrt, ampak vseeno, mogoče pa... To se igrava. Jaz bom prosil Rajka, da pokaže Marcia. To je moja zadnja. Zadnja zgodba, okoli katere bi, ki je vredna omembe, ker se ostale verjetno bolj potrošniško. To si bilo. Ja, seveda. Čisto upravičeno. Ja. Čakaj, da vam to pokažem. To je bila pač neka ideja in domislica v zvezi z dogajanjem v Sloveniji. In predstavlja drugo stran ljubezni, ki nam jo prodajajo. Na spletni strani, oziroma na Facebookovi strani, sem prvič opazil to. Si pa lahko zdownloadate šablon, se je ostalo, ker ste rekel, kaj je tem. Mogoče še jaz eno vprašanje. Če ne bi bila omejena zir, imate kakve ideje, ki bi jih z veseljem pač podal v javno skozi oglas? Katera je ta ideja, ki si jo strašno želite objaviti, pa je zaradi omejitev ne gre? Če ste pripravljeni, da bi izvoli. Idej, ki ne bi zdaj mogel realizirati zaradi česa že? Zaradi neoliberalizma. Nekaj, kar se želiš povedati v svetu. Ne vem. Ja. Nimam kakšne skrite želje, ki bi ponavadi jih realiziram. Tako, Že take stvari so sporne iz mojega point of view, glede na to, da sem v neoliberalnem kapitalizmu. Delam po svojem. No, jaz mislim, moram reči, da si me nekoliko potolažil tem, ko si opozoril na, ne bom rekel dvoličnost, ne, ampak dvojnost življenja, ki je na nek način igramo. Pravzaprav smo vsi v tem neoliberalizmu prisiljeni v to, da nekaj delamo za svojo dušo in za karmo, kot si rekel. Ne. Nekaj drugega pa zato premoram, ker smo to dobesedno. Ma je tudi nekoliko prostovoljno sicer, ampak smo pa vendarle prisiljeni. Jaz bi z veseljem ostal v fohu, če bi to tako slušal, če sem zdaj žegli na tem stolu. Ja, kje bi sporočil svetu potom? Na kaj si ponosen? Mislim, imam ful enih zadev, no, ne, par knjig, ne, bi izpostavil, ne, ampak jih ne poznate verjetno, ne. Je zdaj nebolj prelome, pa tako kakšne kataloge, pa te zadeve, ne. Je par zadev, ki jih imam tudi, sem jih showcaseval, tudi imam v portfolio, imam objavljen internetu. Je pa res, ne, ilustracija, da ilustriraš. Tu pa bolj zase. Imaš kakšno objavo že tudi? Nič. No, bo še čakamo na ta. Ja, se moram malo pogumiti, ne. Se bojim, da bolj ne bo več moje, ne. Oglaševanje folk rabi, folk se je navadil na oglaševanje. Mislim, oglaševanje, mislim, da je že šla, kako je rekla, ne, da oglaševanje je tudi prodaja lifestyle, prodaja življenjski stil. In koliko je enih ljudi v tem svetu, ne,
kapitalističnem, ne, ker sam prek tega ne lahko dobijo ne, nek guidance, nek način, ne, recimo bom kupil Apple, ne, počutim se praznega, počutim se, ne vem, depresivnega, bom kupil Apple, no, notebook, ne. Pa Apple, že imam nekaj, ne, pa že imam. Apple bo prodal to občutek. Ne, ne, bo prodal ta občutek, ne, seveda ne. Se, pa bom mu najprej prodal občutek, ne, prazen brez Apple in potem mu daš občutek, da bo polno, ja, seveda, da bo pijel. To se pravi, da je tudi na začetku bilo to oglaševanje, ki ga je pripravljal do te praznije. Ja, seveda, ne, tu... Oglaševanje je del gospodarstva, gospodarske rasti. Se pravi, zdaj, če hočemo ustvarjati nekaj, sicer se ne strinjam z masovnimi produkti in tako naprej, a veš, lahko bi veliko na manjšem scale živeli, ampak živimo v sistemu, ki ga poganja gospodarstvo. Oglaševanje je del gospodarstva, ki poganja potrošnjo. Potrošnja je ta, ki nas, zato da smo zdaj oblečeni, recimo. Ne? A veš, to je del ogromnega sistema. Je lepo razmišljati tako idealistično, samo jaz mislim, da je to iluzija. Ne? Mislim, ne moreš naenkrat ustaviti te zgodbe, lahko jo pa mogoče sistematično spreminjaš. Ne? Se vem, se to ni vprašanje, da bi si jaz to predstavljala, da bi to lahko bilo. Ne? Ni, to, je, ne, to sploh niti ni razmišljanje, ker je samo pač v bistvu igra. Ne? To je neka domišljska igra. Jaz sem nikdo zmeritko, včasih so prodajali, ne, so prodajali zobne ščetke, ne, pa so napisali zobna ščetka, slikca, ne, ne, pa to je bilo včasih oglaševanje. Ne. Pol ta preskok, ne, v ta način oglaševanja, ko je zdaj, ne, tu, da se prodaja zgodbo, da se prodaja narativo, življenjski stil, identiteto, pa te stvari, ne, to je prišlo tako s tem, s industrializacijo, s masovno produkcijo, s fetišizacijo, ne, tudi predmet ni več predmet, ne, recimo radenska ni več, da bom jaz pil, ne, pa to ni fajn, ne, da se bom napojil, ne, ampak je radenska je že nekaj, ne, je že nekaj, ne, nekaj več, ne, nekaj mi da, ne, razumeš, ne, tega, mislim, težko bi se vrnili nazaj na tiste enoznačne oglase, ne, pač frizer, ne. To, ne, mislim, čim je ena stvar toliko že upeta v kulturo, ne, toliko že nekaj lastnega, nekaj, kar čutimo po lastno, je bolj težko iti nazaj, ne. Ja. Jaz bi imel še eno vprašanje, vse tako čisto problematično. V tem, ko se je zrobilo malo dva predmeta in sicer zdaj prenovljene množične medije in odnose z javnostmi, kar se reče, bo se reče antropologija medijev. In drug predmet je pa, kaj je, oglaševanje? Kultura. Žal se nimamo več. Kultura oglaševanja. Ok, to sta dva predmeta. Kakšno je to razmerje? A je brand medij, mislim, to je zdaj čisto terminološko, ne? In mogoče tako, ampak... Brand je vsebina. No, ampak če ti doteraš brand do take mere, ne? Kot je Nike, recimo, lifestyle, nimajo od zadnji več tolk velikih vsebin, ne, niso to športni copati, ampak je ta kljubca, ki je, mislim, vsebine, materijalna ogromna. Jaz mislim, da je najpo ogromne vsebine. Okay. Kolik blizu sta si mediji pa brend, oziroma lahko kdaj ga ima brend, lahko potencijal, da kdaj postane medij, sam zase samo ker je tako razvit, da postane, da ima status alternativnega medija, da ne potrebuje televizije, ti kljub se ne vidiš na televiziji, ker jo ne rabi. Ne, se je tu recimo žiletka, ne, gre v trgovino po žiletke, ne. Tu je žilet, tu je firma, ne. Ja, okej. Je to tu, ne. Pa Nogi, pa Kolodont, pa... Ja, se, ne. To je res. V bistvu je že medij postane v bistvu stvar, ne. Brand postane na nek način že ta stvar, ne. Jaz te bolj plastično razumem, ne, v kontekstu, če je brand vsebina, je medij pač orodje, skozi katerega se sporočilo te vsebine prenaša nekam drugam. Ne.
Zdaj, v tem kontekstu bi odgovoril tako, pač vsak radio je pravzaprav brand, ne, ki je medij in radio. Zdaj, nisem, razen, če nisem najbolj... Tako, kot zdaj primer Nike je medija, ne, v bistvu. Kot, mislim, ta kljubca je, v bistvu, lahko nove, nove vsebine, nove in nove vsebine lahko z njim prenašiš, ne, ljudi, ne. Tako da, po mojem, v tem smislu je medija, ne, mislim. Ja, tukaj, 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 novih in novih vsebina, ne, mislim. A je smiselno, da ste ta dva predmeta ločena? A govorimo res o dveh različnih stvarih, se pravi, a govorimo o medijih kot o podjetjih, ne, in kot o teh nosilcih, prek katerih... Kaj, kaj je medij? Kako bi mi definiral zdaj medij v tem... Posrednik. Ne, vsej, medij kot... Medij posrednik, se pravi, in da blagovna znamka postane že sama po sebi posrednik. Že samo po sebi, je sredo, ja. Ja. Že samo po sebi, če je dovoljno... Če, še vedno, ampak, če česa. Ampak, ja, še vedno česa, ja. To je ena stvar, pa druga stvar je pa tudi, ne razumem tukaj, kako bom jaz videl, ja, to, kaj je v zadi, ne, tudi, če bo, če bom videl nek znak, recimo, pa si bom, jaz moram sabo že nositi neko sporočilnost tega znaka, če jo hočem razšifrirati, ker drugač bo zame pač neka zgodba. Prazna. Ne, ne vem, nikoli nisem razmišljal, da bi bil medij. Mislim, po mojem je še najbližje to, da so generiki. Ne. Prvi produkti na trgu ponovat postanejo pol generiki in se jih pol tako imenuje. Ampak dvomam, da bi sami po sebi obstajali, če ne bi bilo dejanskih medijev, kanalov, skozi katere prihajajo do potrošnika. Ker, ne vem, si ne predstavljam, malo preveč abstraktno je, da obstaja neki brez nekega materialnega backgrounda. Ja, kolikrat se ti zgodi, da priješ na to, da dejansko razmišljaš o alternativnem mediju, da ne boš uporabil medijo, teh etabliranih medijev, da ne boš majce uporabil, ali peča, da se boš spomnil... Velikrat, ne, da mislim, sodobno oglaševanje, gre vedno bolj ven iz teh tradicionalnih oblik oglaševanja. Ne. Vedno več je ustvarjanje vsebin. Mi delamo zdaj vsebine, ki jih potem brandiramo, recimo. Ne. In tako nekako postane zgodba zelo nejasna, kje so meje, ne. Kaj je PR, kaj je oglaševanje, kaj je neposredno podajanje sporočil. To je vedno bolj pogosta zdaj tehnika pravzaprav, ne? Da ti ustvariš dogodek, skozi katerega skomuniciraš svoji ciljni skupini, ki jo povabiš mogoče celo na ta dogodek, svojo zgodbo. Ne? Jaz sem pomislil na to, da najbolj učinkovita oblika oglaševanja je tisto, ki ga ne vidiš. Ja, ja, ja. Ja, in na to se zadnje čase veliko pozornosti. Najboljše oglaševanje je tisto, ki se ga ne zavedaš. Isto, jaz sem hotel jedno drugo vprašanje postaviti kot zadnje vprašanje, ker sem prej rekel, da bom pred zadnje vprašanje, tem zadnjega ne bom, pa ga bom za kdaj drugič postil, pa me zanima to, se sploh dela kaj na strategijah ustnega sporočanja oziroma ustnega, neposrednega, človeškega, recimo temu, bom uporabil izraz reklamiranja, skratka oglaševanja, ki temelji na principu ustnega. To je najmočnejše. Ne, ampak govorim o tem, se dela tudi strateško na teh kampanjah. Vse. Ker tega ne moremo, recimo, javnost ne more tega prepoznati, gre za kampanjo, gre za nekaj, kar je spontano. Ne? Ja, sve tudi oglaševalci ne vejo, ali bo, mislim, veliko rad povedal. Temu se reče tako viralno, gerilsko. Oglaševanje, sej, ko ti narediš viralni spot, recimo, za katerega misliš, da je viralni spot, viralnega spota ti ne narediš, ne, on nastane. Nastane sam. Ko, to isto kot hit v glasbi. Tako kot hit. Ne. In isto je tudi z word to mouth komunikacijo, ja. ki je v bistvu najbolj učinkovita. Ne. In obstajajo tehnike in metode, kako zgraditi zgodbo, ki ima potencial, ne, za širjenje,
pa kljub vsemu ni rečen, da bo delen. Se mora pokriti nekaj različnih. No, moram reči, da nikoli nisem opazil, kdo med vami opazil, da je kakšna tako stvar, za katero ste sumili, da je bila nekako sproducirana, strani grdih oblačevalcev. Da je bila sproducirana, videti je bila pa kot spontana in se je začela nekrat o nečem govoriti. Jaz tega občutka še nisem imel, moram priznati. Ne vem, bo za kako politično stranko. Ja, s tem pa bi delo. So povzeli to domače, ta gojc in je. Pa svizec, ne, recimo, da se tudi primi, ne, ful, tukaj svizec se vije, če kaj. Ja. Tu se je ful, primi, se smo. Ja. Zato ne moreš predvideti tega, ne, tu pač rada, ne. Prihodili bi ove trgovine in zahtevali nekega
Si ne želiš pretirano, ne? Kaj? Si ne želiš pretirano tega. Dobro, jaz mislim, da tudi ura je že ena takšna, da lahko razmišljamo o tem, da končamo, vidim pa tam še. Ja, jaz bi še nekaj čisto, skoraj čisto trivialnega tudi. Pač vem, da je dosti del kulturnišnja kulturni fenomen, pa rada je dosti slano, pa me zanima tudi vaj in vrenje vina. Kada ste vi rekli prej, da se, oziroma da je kjer odvajil, da je pač oglaševanje vedno bolj emocionalno kot racionalno, ampak ani bilo to že odzmenja, ne, pač glede na to, če gledaš na iznako medne, ne, in pač se tam o tem zelo veliko pogovarjajo in nekako dajo tudi ta insight nam, ker prej o tem nismo nač vedeli, kako se to počne, ne, pa kako se je to počelo že nekaj časa nazaj, mi bo se pač delo zmanjalo to veliko stvar, nema kjer odvajil, gleda to oziroma na vam mnenje o tem. Ja, mislim, jaz sem gledal, ja, sem gledal. Se bo nova sezona, kako? Ja, ne, zdaj, jaz ne vem, no. Če se vam zdi, da to pač res, ja. Če nam da, pa generalni publiki to, ko še veči insight, to, kaj mi počnete. A je, prej smo, da približno tako, kar se vam zdi, da res je. Mislim, tam je fajn razdeljeno to, no, vse ti oddelki pa to. Jaz se zbojim, ja. da me sram, nimam čas, ne gledam, ne spremljam tega, par teh sem gledal, ni me potegnil, tako da ti nekaj povedati. Je pa verjetno neka zelo zanimiva zgodba, ker poznam pa veliko ljudi, ki so s tem zelo poglobljeno in zelo intenzivno ukvarjajo, kako in kaj. Ne. Jaz smo žal druge stvari v življenju. Mislim, ni to drame, ne, ni to drame. Ne, se tudi tako pride zna ni zakon, ja. Pa vsaj ta del, če pač dobro razložijo. Ja, vse kuj vam povedal, ne. Tam so tekstopisci, ne, tudi v seriji, ne, pa so kreativci, ne, vizualci. In pol so šefi, on je kreativni direktor. Pa imate še vedno, naprimer, ljudi popeljajo, ljudi popeljajo na večerjo, naprimer, to me tudi se. Ja, ima tudi delo s strankami, to je itak. Kaj če greš? Če imate te ljudi, ki peljajo pač stranke na večerjo, pa jim pokažejo, kot vaj, v mestu, pač to so mi pripravljajo. Ne vem, si pelil, da je. To je Amerika, mislim, kot prvo, ne, sem tako čisto kulturološko, je to sta dva popolnoma različna pojma, Amerika in ameriško oglaševanje in Slovenija in slovensko oglaševanje. Brendi ameriški, slovenski, kapital, cikini, ki so, to je nekaj popolnoma ne. Principi so pa isti, vzorci so pa isti, no, ampak ja. Tega, da bi pri nas do koga na kosilo pelil, mislim, ne vem, jaz ne poznam. Vsi mogoče bo sam to takrat, pa ne več ne. Zdaj so account manageri, pač skrbijo ja, stik, skrbijo z... Ja, recimo, če imaš dva zaposlena, pa ste oba oblikovalca, ne, tu moram jaz delati, ne. Jaz smo na vodilih neko silo, ne, ampak pač smo na cool, ne, gremo na pijačo in bolj prek njih spoznaš še kakšno novo stranko, ne, potencijalno, in tako to gre, ne, pač, ne. Dosti tega dela s strankami, ne, pa... v bistvu pravijo, ne, da pač razlika med dobrim in slabim oblikovalcem je, da ima... da ima dober posel, ne. To je tu, ne, na koncu. Na koncu je počrta, je tu, ne. V bistvu kreativen, pa ne vem kaj. Je pa fajna nizemka, ne? Ne vem, mislim, da je lahko s tem zaključeno, no. Razen, če imaš še to, kako vprašanje. Če pa res ima plaz, ne? Se vidimo čez mesec dni.